današnjega dne pričakujem čudovito izkušnjo spoznavanja izolskega podeželja, spoznavanja te okolice, ljudi, znamenitosti, ki bodo verjetno vzele dih, pa tudi kakih zanimivosti, ki bodo ogrele srce, ker sem ljubitelj Izole, ker je Izola v enem majhnem koščku mojega srca, se še posebej veselim spoznavanja podeželja. Rad bi spoznal to okolico, rastlinje, ljudi, vse, kar ponuja ta konec, ki ga vidimo od zgora in gledamo navzdol proti morju. Tudi Rozano že nestrpno pričakujem, ker me je prevzela svojo napovedjo in s tistim, kar je obljubila za današnji dan. Hvala, Tomaž, da si me vzel s sabo. Z veseljem, pa upam, da ti potem ne bo žal. Hotel Stara šola v Kortah nudi nastanitev vsem tistim gostom, ki si želijo odkrivati lepote slovenske Istre, se odmakniti od mestnega vrveža ter uživati v naravnih lepotah z prelepim razgledom na okoliške griče in planote. Izposoja koles, zasebna savna, gostom nudimo tudi zunanji bazen z ležalniki in senčniki. Vabimo tudi vas na prijeten oddih v Staro šolo Korte. Ma dober dan, koga najprej pada? Čau, pozdravljen, dober dan, Rozana, Rozana me veseli. Mateja. Mateja, o, ke lepo ime. Dobrodošli v Kortah. Sem spekla domače hroštole. To je sladko, krhko pecivo, tako da nam da malo energije in moči za danes, ne, ki bomo potrebovali. Mi imamo tu tam 800-900 prebivalcev. Večinoma stalni, ampak veliko je novih. Novih in stari so kar ostali, niso odhajali ljudje, ne? So kar ostali. Tam vidite en vodnjak, eno šterno. To je en vodni vir, zajetje, kjer se je nabirala voda, kapnica iz strehe in se je rabilo za zalivati. Na obronku vidimo to Šavrinsko gričevje, pred nami je Padna, zadaj je Nova vas, Sveti Peter in že smo zadaj na hrvaški strani. Ne? Dobrodošli v našem kaštelirju. Jaz sem Vita, predstavnica tega kaštelirja. Zdaj jaz predlagam, da se oblečete v tiste. A res? Seveda. A to si pripravila za nas? Tako, seveda. O, če gremo v kaštelir, se je treba obleči v moje obleke, da bomo res pravi histri. Wow, to pa nisem vedela, to pa je res danes eno presenečenje. Masta, ker ste krasni. Ja. Zdaj najboljše, da vam dam še imena, ne, histerska imena. Ja, Galga. Galga, to je Lucilija, za moškega pa lahko Aviko. Aviko, Aviko. No, zdaj pa se odpravimo lepo gor na kaštelir. Hvala. Zanimalo na jo je, kaj pomeni kaštelir. Slišala sva že večkrat to besedo, pa ni pomena. Kaj so kaštelirji? Kaštelirji so utrjena naselja na visokih vzgričkih, obdana z kamnitim obzidjem. No, pred nami vidite istrski kažun, bi se reklo, ki so ga kmetje uporabljali, da so se skrili pred dežjem. To je špržin. Špržin je rastlina in ko zraste, če jo ne poberemo, oleseni in postane tako bodičevje. Tako to se poje, je zelo užitna, dobra in se naredi odlična fritaja s špargami. Kaj so nam pa histri pustili? Naroda ne morete uničiti s silo. Kar uničuje, kar je zares uničujoče, je predvsem nasilje, ki se slej ko prej obrne proti tistemu, ki ga izvaja. Primerov je nešteto. Histri so na nek način preživeli. Najti jih je v imenih krajev, v priimkih ljudi ter v krvi, ki se pretaka po žilah Istrijanov, svobodomiselnih in trdoživih ljudi, ki so najprej Istrijani in šele potem vse drugo. Tukaj smo na vodnem viru Frata oziroma Drnica. Dobar dan. Dobar dan. Ma kaj delaste? Peremo. Ma pereste rubo?
Ma pokažite, kako se to dela. Boste jim pokazali, ali vsak eno desko, tako. Malo namiliti. A, vidiš, bravo, je. Vodo so potem v teh golidah odnesli na glavi domov. In zdaj vidva imata dve golidi in boste vsak svojo nesli domov. Bo šlo, bo šlo. Ma, ki smo pripravljen, ka svitek. Evo, zdaj ti damo golido puno vode na glavo. Ja, kar še malo drži, da dobiš ravnotežje, ravnovesje. In pol bomo me mokre, ne on, se mi zdi. Dobro, gremo zdaj, ali? O, ma ne z rokami, ne, ne z rokami, dol roke, tako ja, dobro. E, treba spustiti, pravi malo tako. Ja, brez rok, bravo. O, odlično. In gremo zdaj. Vodo je treba prinesti domov. Do, brez rok, brez rok. E, ne gre tako. Še malo, brez rok. Tako, ja. Okay. Bravo! Vabljeni na vodne vire v Korte. Smo v stari gostilni Korte, kjer smo prevzeli domače istrsko kosilo, kot vidite, diši po morju, po oljkah, po oljčnem olju in tudi zelenjava in vrtnine so tukaj pridelane. Tako da zdaj kar gremo. Odlično. Torej, pozdravljeni na naši ekološki kmetiji Roncaldo. Smo v občini Izola, v zaselku Baredi. Je pa to, ker je južna lega idealna za gojenje oljk. Namreč oljka je rastlina, ki zelo ljubi sonce. Osvetljenost, prostor in brez sonca oljka ne obrodi. Naša kmetija obdelujemo približno 3 hektarje kmetijskih površin in se trudimo pridelovati kvalitetno oljčno olje. Mislim, da nam to uspeva, kajti smo v svetovnih vodnikih. Torej, to je zdaj oljčna vejica, ki je praktično že odcvetela. Prvi znaki plodov se že kažejo. Tako da, glede na to, bi lahko sklepali, da letos bi bila lahko dobra letina. Torej, zdaj, če bi pogledali, to bi mogoče kdo pomislil, da imamo zanemarjen oljčnik, ampak sploh ne, mi namerno to puščamo. Trava dela za stirko in ohranja vlago v tleh. Kmetje v Istri so se za svetega Petra in Pavla vlegli tako pod oljko. Vzeli so en liter vina in so pogledali gor in če so videli 5 teh plodov, so rekli, da bo dobra letina. No, to je bilo bolj od vina kot od plodov. Dobrodošli. Jelena že čaka, to je moja prijateljica, ki vas bo danes presenetila z enimi ročnimi deli. Koliko ste vi spretni? Ja, ne preveč. Ne bomo igrali klavir, ampak se bomo ukvarjali s čim? S keramiko, z glino. Z glino, torej kar naprej. Izvolite. Tukaj sem pripravila za vsakega eno kepico gline. Bomo naredili eno skodelico, takšno, ko so jih našli gor ostanke na Kaštelirju. Počasi delate luknjice na sredini. Danes sem izvedel, da je to kaštelirska skodelica. Kaj pa ta ročaj? Čemu je namenjen? Ja, ta ročaj je namenjen temu, da lažje držiš. Tako je tle zagozdeno, da ti ne pade. Izdelovali
Potovanje s skodelice bila za me danes nova izkušnja, čudovita, taka prostočasna dejavnost, da se človek umiri, sprosti, da lahko odkrije tudi svoj ustvarjalni duh, na koncu pa dobimo tudi uporabno vrednost. Super, hvala za to izkušnjo. Prosim. Kot veste, je v Kortah veliko zelišč, trav, rastlin, sadnih dreves in na kaštelirski poti smo najprej se srečali s kostanjem, ker je drevored takoj pod šolo. Ta je star 2 leti in je odlično proti utrujenim nogam, krčnim žilem, si lepo namažeš in lahko šibaš po kaštelirju gor in dol. Zato sem jaz tako fit, ne? Tako. Med drugimi nabiramo razne trave in zelišča, jih namakamo v žganje in naredimo domače zeliščne likere. Mi jim kar rečemo kaštelirski jägermeister. Vinska rutica je taka lepa zelena za prebavne težave, pelin, to je bolj grenko in tavžent roža. To namočiš, precediš. In potem je kot zdravilo, seveda, v omejenih količinah. Rozana, vse, kar si povedala, se sliši res dobro. Pa kaj dobro? Odlično. Ampak mislim, da bo treba tole še malo preizkusiti. Se strinjam, ampak najprej si bosta mogla to zaslužiti. Ja, tako da gremo na slednja. Evo, motike so pripravljene, ta je zate, ta je ženska in gremo kopati biži, česen, kamper in pomidore. Pa gremo. O, ma vi boste ostali cel mesec pri meni, ne greste domov. Super ste. Kot smo že prej rekli, na vodnem viru brez vode ni življenje in tako tudi pomidori, paradajz ne bo zrasel, če ga ne zalijemo. Kot so nekoč odmerili vodo vsakemu krajanu, tako ima vsak pomidor tudi svojo skledico vode. Rozana, kaj šalša? Kaj šalša? To je odlično vprašanje. Šalša ali omaka iz paradajza. O, ki lepo! Lahko meni, ki mi drugi zalivajo vrt. Ja, hvala vam, res ste si zaslužili počitek. Ful ste pridni, zelo. Vas vzamem v službo takoj. Bravo mi. Zdaj se bomo podali še v eno zgodovinsko obdobje, tako da predlagam, da kar pridete z nami. Gremo. Torej, ste v arheološkem parku, ki je na območju rimske vile. Kar vidimo zdaj tukaj, ne, se pravi ograja, je samo meja našega parka. Vila je segala nekako do tistih klopc in seveda vse do morja. Dajmo si pogledati, kaj je ostalo od vile same. Za Rimljane je bilo to seveda prestižni tlak. Ne? Mozaiki pridejo v prostore, ki so namenjeni lastniku, njegovi družini, gostom. Zdaj pa vas pošiljam 2000 let v preteklost in prepuščam Vilikusu, se pravi oskrbniku, ki je v, kadar je bil gospodar odsoten, skrbel za vilo in njene goste. Salvete, pozdravljeni vsi skupaj v rimskem času. Moje ime je Ursus, seveda sem, kakor najverjetne opazite, sem malo bolj svetle barve. Namreč bil sem German oziroma sem German. Moj gospodar, ki ga danes nažalost ni tukaj, po našem in njemu rečemo lahko tudi domu, to je gospodar naše vile. No, v njegovem imenu se opravičujem, vas je pa pustil v zelo dobrih rokah. Jaz sem namreč njegov najbolj zvest sužen. In
mislim, najbolj pomembna stvar pri tem je, da se zavedamo, da zelo radi okušamo ne samo z usti, ne samo z jezikom, ampak seveda lahko tudi recimo s prsti oziroma z vsemi čutili, seveda tudi z vohom. Tole pa zelo nepričakovano presenečenje, malo sem naroden, ampak neskončno uživam pri vsem tem. Super je res. Bah, jaz tebe prosim, da nam danes nakloniš čudovito večerjo, tako da tebi tole kapljico vina posvečam in seveda tudi našim gostom. Ko ste nas danes sprejeli na večerjo, je bilo rečeno, da bo nenavadno in nepozabno in to resnično drži. Ta jajca s pinjolami so čudovita, malo manj čudovito je tole hranjenje z rokami. Nisem še navajen in nisem čisto sproščen, ampak se bom navadil tudi tega. Odlično je. Tako da na tej točki upam, da vam bo boginja resnično namenila srečo, kajti če boste zmagali tole igro na srečo, vam boste prijeli na simpatično nagrado. Jaz želim, da vam ponovno Fortuna nakloni isto srečo kakor prej, mogoče je tokrat točko več, da boste dejansko zmagovalni. Hvala lepa za te želje. Vidimo trenutek resnice. Očitno Fortuna želi, da boste zmagali danes, samo enko, trojko in šestko. En zelo pomemben simbol zmagoslavja, gre seveda za venec. Moramo se zavedati, da nam čas lahko v trenutku zbeži. Se pravi, živimo dan, kakor ga lahko, carpe diem. Hvala. Za mano je en lep, dolg, čudovit dan z mojima gostoma. Res ta dva čudovita človeka, ki sta prvo zelo radovedna, odlična sogovornika, poznavalca narave, dediščine in kulinarike. Poleg tega, da je bilo zanimivo, zabavno, včasih tudi malo smešno, moram povedati, da sta neutrudljiva. Skopala ste mi njivo, zavezala pomidore, zalila vrt in okopala krompir. Tako da upam, da se nista ustrašila tega, ne, se nista, in da bosta še prišla. Danes je za menoj res enkraten in neponovljiv dan, ko sem s prijateljico Matejo, z Rozano in drugimi prijaznimi domačini preživel krasen, poln vtisov, neponovljiv dan, ko smo raziskovali izolsko podeželje in na koncu s piko na i doživeli tudi rimske okuse pod zvezdami. Zjutraj smo vse skupaj začeli s poznavanjem kaštelirja. Potem sva se odpravila na vodne vire. Tam smo prali, tam smo nosili na glavah žehte. Prali perilo. Od tam smo se odpravili na krasno kosilo, degustacijo olivnega olja smo imeli, sprehodili smo se po oljčniku, dogajalo se je res ogromno stvari. Rimski okusi pod zvezdami, rimska večerja, res v neponovljivem slogu in krasnem ambijentu tukaj v Simonovem zalivu, tako da vtise še zbiram in krasno, res krasno, krasno je bilo in hvala vsem, ki ste bili v tej zgodbi in ste nama omogočili ta današnji dan, pa tudi vas spremljevalni program. Hvaležen sem vam za vse to in upam, da bom še kdaj lahko, če ne drugače, po spominih ponovil vse to, kar sem doživel danes. In res sem vesel, toplo mi je pri srcu, zadovoljen, hvaležen sem za vse in o Izoli bom dober glas širil tudi v svojem okolju. Z veseljem, vedno, ko bo ta priložnost. Hvala Rozani, hvala Tomaž, da si me povabil s sabo. Bilo je čudovito, neponovljivo. Hvala za vse. Pa se kmalu vidimo v Izoli. Tako. Srečno. Se vidimo.